Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Oddajo Vsaken korak tokrat posvečamo tematikam, ki v veliki meri vplivajo na naše življenje, čeprav se večino časa tega pravzaprav sploh ne zavedamo. Samoumevno je, da iz pipe priteče čista pitna voda, da naše odpadne vode niso naša skrb in da se odpadki ne nabirajo na domačem pragu. Danes bomo zato spoznavali vodovodni in kanalizacijski sistem, ki se ponavadi skriva pod zemljo. Otroci nam bodo povedali, kaj spada v straniščno školjko in kaj ne. Krški gimnazijci pa nam bodo zaupali, kaj vse so našli ob tradicionalni spomladanski čistilni akciji Smetožerka. Za začetek pa si natočimo kozarec vode iz pipe. Se kdaj vprašate, kakšno pot potrebuje pitna voda, da od zajetja priteče do vaše pipe? Ta pot je lahko zelo dolga. Krško občino oskrbuje več vodovodov. Družba Kostak upravlja z 9 vodovodnimi sistemi, ki se črpajo z 11 aktivnih vodnih virov. Vse skupaj obsega okoli 800 km cevovodov, kar nas uvršča med največje vodovode v Sloveniji. Pitno vodo je na vodnih virih, razen na vodnjaku Brege, treba ustrezno pripraviti s postopki kloriranja. Na kraških zajetjih pa je treba vodo filtrirati s peščenimi oziroma mehanskimi filtri in ultrafiltracijo. Vsak vodovodni sistem je treba tudi kontrolirati. Vzorčimo 2x mesečno, tako da pokrijemo vse vodne vire, potem vodohrane in pa tudi pipe uporabnikov. V preteklem letu je nacionalni laboratorij naredil 380 analiz v sklopu notranjega nadzora. Nadzor so opravili tudi v družbi Kostak, kjer so v preteklem letu odvzeli okoli 200 vzorcev. Tukaj vidimo, na steni je prikazana vrednost nitratov, ker imamo online imamo sondo za online meritve, tako da imamo podatke ves čas. Rezultati analiz kažejo, da je voda na območju občine Krško dobra, saj je bilo 97% odvzetih vzorcev ustreznih. Do manjših neustreznosti je prišlo občasno na pipah uporabnikov, predvsem zaradi neustreznih internih instalacij. Kaj pa se zgodi z našo vodo, ko ta odteče v kanalizacijo? To so Krčani spoznavali ob svetovnem dnevu voda, ko so na družbi Kostak pripravili predstavitev odvajanja in čiščenja odpadnih voda. Ob svetovnem dnevu voda so v družbi Kostak za občane pripravili predstavitev kanalizacijskega sistema s čistilnimi napravami in tematiko malih komunalnih čistilnih naprav. Občani so imeli možnost spoznati sistem čiščenja in odvajanja odpadnih voda ter na terenu obiskati objekte kanalizacije. Se pravi, odvajanje in čiščenje odpadnih vod je ena izmed gospodarskih javnih služb, ki jo izvajamo v občinah Krško in Kostanjevica na podlagi sklenjenih koncesijskih pogodb. V upravljanju imamo več kot 160 km kanalizacijskega omrežja, na kanalizacijo je pa priključenih približno 13 tisoč uporabnikov. Kostak upravlja 4 kanalizacijske sisteme: Krško, Senovo Brestanica, Podbočje in Kostanjevica na Krki. Slednja je posebnost v našem prostoru, saj je kostanjeviška čistilna naprava ena redkih, če ne edina pokrita tovrstna naprava v Sloveniji. Na območju obeh občin so v prihodnje še predvidene širitve sistema. Občina Krško in Kostanjevica imata delno že zgrajene kanalizacijske sisteme. V prihodnosti se pa na območju občine Krško predvideva dograditev kanalizacije na sistemu Krško na področju Leskovca in Rostoharjeve ulice v Krškem. Na področju Senovega je še več ulic, ki jih je potrebno opremiti s kanalizacijo. Prav tako je predvidena širitev kanalizacijskega sistema tudi na območju kanalizacije Kostanjevica. Končna postaja kanalizacijskega sistema je čistilna naprava. Čiščenje se začne z mehanskim predčiščenjem, kjer se odstranijo maščobe, pesek in grobi odpadki, torej vse, kar ne spada v kanalizacijo. Sledi biološko čiščenje, kjer odpadno vodo v bazenih čistimo s pomočjo mikroorganizmov, ti se hranijo z odpadno vodo. Ob tem se razmnožujejo, zato del čiščenja predstavlja tudi njihovo odstranjevanje. Pomemben del čiščenja je nadzor količine in sestave odpadne vode v vseh fazah procesa, ki ga izvajajo s stalnimi laboratorijskimi analizami, online meritvami in daljinskim nadzorom.
Odpadna voda, ki jo mi čistimo na naših čistilnih napravah, je v bistvu po samem postopku očiščenja do te mere, da jo lahko vračamo v okolje. To ne pomeni, da jo lahko pijemo, ker je še vedno noter neka količina mikroorganizmov, vendar jo še vedno zelo, zelo dobro očistimo, tako da jo dejansko lahko vračamo v naše okolje. Bi pa rada na tem mestu mogoče poudarila zgolj to, ker se je potrebno zavedati, da na čistilnih napravah v tem trenutku čistimo predvsem organska onesnaženja. Večina nekih kemijskih onesnažil, ki ostajajo v vodi, se pa ne očistijo. Na območjih, kjer ni kanalizacijskega sistema, pa se namesto greznic, ki so se gradile nekoč, danes vse bolj uveljavljajo male komunalne čistilne naprave, ki jih je na območju občine Krško že več kot 320. Male čistilne naprave dosti bolj očistijo vodo, odpadno vodo, kot greznice. Greznica je zastarel, star način odvajanja oziroma čiščenja komunalne odpadne vode, ki ni dovolj dober in ne ustreza trenutnim predpisom. Tako male komunalne čistilne naprave kot kanalizacijski sistemi pa služijo istemu namenu – čiščenju naše odpadne vode. Vendar pa komunalni delavci opozarjajo, da voda ni edino, kar se znajde v kanalizaciji. Tam najdejo vse vrste odpadkov, kar pa pogosto predstavlja tudi težavo za delovanje sistema. Največje težave se pojavljajo zaradi prisotnosti vlažilnih robčkov. Ti povzročajo mašitve črpalk v prečrpališčih odpadnih vod, tako da imamo takrat težave, potrebno črpalko dvigniti, očistiti in spet spustiti, da zagotovimo normalno obratovanje kanalizacije. Potem eden izmed večjih težav so tudi ostanki hrane, zaradi tega pride do pojava glodavcev v kanalizacijskem sistemu, zato moramo kot izvajalec javne službe redno izvajati tudi deratizacijo. Ni najboljše, da spuščamo noter zelo agresivne kemikalije, kot so razna čistila, varekine in tako naprej. Zelo ni priporočljivo spuščati noter olja, ker mašijo kanalizacijo, tudi kakšne ostanki kavene, za vse to imamo namensko ločeno zbiranje in jih lahko ločeno odstranjujemo. Kaj spada v to letno školko in kaj ne, pa vedo tudi naši najmlajši. Ustraničila, ko gre samo papir, krakac in lunanje. V slovenči ne smemo metati palčke vlaženih robčkov, pa steklenice, pa flaške. Če mečemo hrano v stranišče, pridejo podgane. To so bile deklice iz vrtca v Brestanici, ki so bile med otroci dveh skupin, ki so skupaj z vzgojiteljicami obiskali tamkajšnjo čistilno napravo. Sodelavke družbe Kostak so jim predstavile lastnosti vode, vodni krog, pomen čiščenja in ravnanja z odpadnimi vodami. Otroci so sami preverili, da voda nima okusa, vonja in barve, da težji predmeti v vodi potonejo in lažji plavajo. Otroci so spoznali, kako pravilno ravnati z odpadki in kam kateri odpadki spadajo. Med najmlajšimi je vzpodbujanje zavedanja o odgovornem odnosu do okolja namreč ključnega pomena, če želimo, da bo naš življenjski prostor zdrav in čist. Da se sami naše odgovornosti do okolja pogosto premalo zavedamo, pa kažejo naslednji posnetki. Občani so nas opozorili, da se na bregovih reke Save in Krke pogosto pojavljajo različni odpadki, zato smo se odpravili tja. Na območju akumulacijskega jezera Brežiške hidroelektrarne smo zares opazili velike količine odpadkov, med katerimi so prevladovale predvsem plastenke, pa tudi drugi predmeti, ki v naravo nikakor ne sodijo. Razgradnja plastike v naravi namreč traja celo do 1000 let. Razpadajoča plastika predstavlja nevarnost zadušitve za vodne živali, plastični delci, ki jih živali zaužijejo, pa se sčasoma vrnejo do nas v obliki hrane. Tako na globalni ravni kot tudi v lokalnem okolju se tega onesnaženja vse bolj zavedamo. Zato se pojavljajo številne okoljevarstvene inicijative, ki spodbujajo k odgovornejšemu ravnanju. Med njimi je tudi akcija Smetožerka, ki so jo letos že četrto leto zapored pripravili v gimnaziji Krško. Tokratno tradicionalno spomladansko čistilno akcijo so na gimnaziji Krško poimenovali Ukradimo plastiko vodi. Na letošnjem natečaju Moja reka si je bila uvrščena med 3 najboljše v Sloveniji. Tradicionalno je bila smetožerka namenjena čiščenju divjih odlagališč, v letošnjem letu pa so jo razširili še na bregove reke Save,
Gimnazijcem pa so se pridružili tudi drugi dijaki šolskega centra Krško Sevnica. Med akcijo smo se pogovarjali s profesorico Alenko Špan ter dijaki Zalo, Zarjo, Janom in Simonom. S požarko smo si zamislili dejansko profesori sami, ko smo hodili še po tej naši bivši vrbini, ki je bila malo bolj zaraščena kot je ta, in smo z vsakim grmom spomladi našli kakšno odlagališče, pa smo to skombinirali najprej z urami matematike, biologije, geografije in pa vedno tudi kolesarsko orientacijo. Ja, zelo je bilo veliko smeti, sploh na takih pomočih, ki si pač ne bi mislili, da so. No. Počistili smo, ampak ni fino, no, bož, da se čim manj tega odlaga, pa tam, ko je namenjeno za to, da se odlaga smeti. Našli smo vse bistvo tipe odpadkov, pločevinke, gradbene ostanke, potem smo našli različne flaše, plastenke, celo smo še našli nekaj mrtvih delov živali. In v bistvu veliko teh odpadkov, kjer bi se lahko brez problema ločili. To je res katastrofa. Ja, so tudi eni ljudje, pač, ko so ozaveščeni, lahko pa v bistvu tudi občina, pa to se tudi država naredila na pač te ozaveščenosti, ker v bistvu o tem se niti ne govori tako veliko. Ne. Naprimer, če gledamo 24 ur ali pa nekaj, vsi govorijo, kakšni so hoteli, pa ne vem kaj, ampak v bistvu ne pogledamo pa svojega okolja, pa v tem v bistvu, kako živimo vsak dan, ne pa samo na počitnicah. In vmes, ko smo pobirali stal za drugimi, smo se spraševali, kako je to možno, glede na to, da imamo tako lepo urejeno to v Krškem, v Starem gradu, kamor lahko vsak, kdor, kadarkoli, mislim, da je od 7 do 7, čeprav vem, odprto, torej tudi po službi, vsak, kdo lahko odpelje kakršnokoli odpadek. Smetožerka je bila uvod v pripravo akcije Očistimo Krško, ki je del svetovne akcije Očistimo svet 2018. No, pač naš razred je bil v glavnem zadolžen za to akcijo Očistimo svet. Do 15. septembra bomo tudi to raznesli po celi občini. Na Krški gimnaziji so tako že v spomladanskih dneh začeli s pripravami na akcijo Očistimo Krško, ki bo čez nekaj dni ponovno povezala občane v skupnih prizadevanjih za čistejše okolje. Vzpostavili so spletno stran, kjer so na voljo vse informacije o poteku akcije in prijavi, ter k sodelovanju povabili krajevne skupnosti, organizacije in posameznike. Pri akciji sodelujeta tudi občina Krško in družba Kostak. Akcija Očistimo svet je namenjena čiščenju divjih odlagališč, zato naj ob koncu tokratne oddaje še enkrat povabimo vse občane in občanke, da se pridružite skupnemu cilju in naredite nekaj dobrega zase in za okolje. Se vidimo 15. septembra.